spoštovani poslušalci in gledalci naše lokalne televizije Vaš kanal. To nedeljo 11. februarja goduje Lurška Mati Božja, ki je tudi svetovni dan bolnikov. Namesto župnikove pridige za 6. nedeljo med letom prisluhnimo tehtnim mislim poslanice papeža Frančiška za današnji praznik bolnikov. Takole je papež zapisal: "Ni dobro, da je človek sam. Bog, ki je ljubezen, nas je že od začetka ustvaril za občestvo in nas obdaril s prirojeno sposobnostjo, da stopimo v odnos z drugimi. Naše življenje, ki se odraža v podobi Trojice, naj bi doseglo izpolnitev skozi mrežo odnosov, prijateljstev in ljubezni, tako dane kot prejete. Ustvarjeni smo, da smo skupaj, ne sami. Prav zato vidimo izkušnjo zapuščenosti in samote kot nekaj strašljivega, bolečega in celo nečloveškega. Ob tem pomislim na vse tiste, ki so se med pandemijo COVID-19 znašli strašno sami, na bolnike, ki niso mogli sprejemati obiskovalcev, pa tudi na številne medicinske sestre, zdravnike in pomožno osebje, spreobremenjene z delom in zaprte v izolacijskih oddelkih. Seveda ne moremo mimo vseh tistih oseb, ki so morale smrtno uro dočakati same, s pomočjo zdravstvenega osebja, a daleč od lastnih družin. Tudi sam sem se deležen bolečine, trpljenja in izolacije tistih, ki so zaradi vojne in njenih tragičnih posledic ostali brez podpore in pomoči. Ob tem je treba povedati, da starost in bolezen tudi v deželah, ki uživajo mir in višji standard, pogosto doživljamo v samoti in včasih celo zapuščenosti. Ta mračna resničnost je predvsem posledica kulture, individualizma, ki povzdiguje produktivnost za vsako ceno, goji mit o učinkovitosti in se izkaže celo za brezbrižno, celo brezčutno, ko posamezniki nimajo več moči, da bi sledili tempu. Na žalost ta način razmišljanja usmerja tudi nekatere politične odločitve, ki niso osredotočene na dostojanstvo človeka in njegove potrebe. Dobro je, da še enkrat prisluhnemo besedam iz Svetega pisma. Ni dobro človeku biti sam. Bog je te besede izrekel na začetku stvarjenja in nam tako razodel globok pomen svojega načrta za človeštvo, a hkrati smrtno rano greha, ki se prikrade z ustvarjanjem sumničenja, zlomov, delitev in posledično izolacije. Greh napade človeka in vse njegove odnose z Bogom, seboj, z drugimi, stvarstvom. Takšna izolacija povzroči, da zamudimo smisel svojega življenja. Bratje in sestre, prva oblika oskrbe, ki je potrebna pri vsaki bolezni, je sočutna in ljubeča bližina. Skrbeti za bolne torej pomeni predvsem skrbeti za vse njihove odnose z Bogom, drugimi, družinskimi člani, prijatelji, zdravstvenimi delavci, stvarstvom in samim seboj. Da, to je mogoče storiti in vsi smo poklicani zagotoviti, da se to zgodi. Zapomnimo se to osrednjo resnico življenja. Na svet smo prišli, ker nas je nekdo sprejel. Ustvarjeni smo za ljubezen.
Poklicani smo k občestvu in bratstvu. Ta vidik našega življenja je tisto, kar nas ohranja, še posebej v času bolezni. V tem času epohalnih sprememb smo kristjani še posebej poklicani, da prevzamemo Jezusov pogled, poln sočutja. Poskrbimo za tiste, ki trpijo in so sami. Z ljubeznijo drug do drugega, ki nam jo podarja Kristus Gospod v molitvi, zlasti v Evharistiji, ozdravimo rane samote in osamljenosti. Bolni, ranljivi in ubogi so v srcu cerkve, biti pa morajo tudi v središču naše človeške skrbi. In priporočajmo se Presveti Mariji, zdravju bolnikov, da posreduje za nas in nam pomaga, da bomo ustvarjalci bližine in bratskih odnosov. Bratje in sestre, tako nam je ob svetovnem dnevu bolnikov naroča papež Frančišek.